Predsednik stranke Zares, Gregor Golobič, je obisk Janše kot ta zadnji klošari v riži smo, pa ti si ja trepna. Se pravi, Gregor Golobič je obisk Janše v Zagorju ob odkritju Drnovškovega spomenika označil za sprevržen, zadnje izjave Janše pa za manipulativne. A se nismo zmenili neka, pop? A se nismo mi zmenili neka, da ne vše tih besed takih natrdev? Aktivist ekokroga Boštjan Pihler je problem predstavil iz svoje perspektive. Poudaril je, da ljudje v Zasavju ne umirajo zaradi žveplovega dioksida in prahu, ampak zaradi rakavih obolenj, katerih vzroki so v izpustih benzena in težkih kovin. Še vreme? Še vedno za vse enako. Iz ljubljanskega studija 136... To so bile vesti na vesti. Nasvidenje. Pizza stan je dober pir, nemoj jebat dober pir, ali to imate sponzoring, kaj? Fuck, dober je stari, dober. Ti, posluši to je. Zanče tekmi, Slovenija, Hrvaško, Mariboru. Se stepimo z enim Hrvatom, jest pa šest mojih prijateljev z Pohorja. Šest pohorcev, potegnemo ven vsak svojo flašo laško, Hrmet potegne flaško Union. Zdaraš, ko smo ga prefukali. To smo ga prefukali, stari, da so policaji klicali drugim policaji, pa te gledati, kako ga fukajo.